In dobrodošli na današnji novinarski konferenci. Najprej se opravičujemo za zamudo, saj je seja vlade še trajala do zdaj. Z nami so predsednik vlade in stranke Gibanje Svoboda, dr. Robert Golob, ministrica za kulturo in koordinatorica Levice, dr. Asta Vrečko, minister za gospodarstvo, turizem in šport ter predsednik Socialnih demokratov Matjaž Han. Izvolite, predsednik vlade, pozneje se nam pridružita še dva ministra. Vlada je na današnji seji obravnavala in potrdila izhodišča za drugi davčni paket. Ta izhodišča govorijo predvsem o davku na premoženje, ki se bo izpeljal na račun obremenitve druge, tretje, četrte in vseh ostalih nepremičnin. Jasno je, da se prva nepremičnina ne bo obdavčila, medtem ko se bodo ostale obdavčile z enim samim namenom, da se na ta način stimulira uporaba nepremičnin ne kot naložb, ampak kot stanovanjskih objektov. Namen je, da se s to obremenitvijo doseže večja dostopnost stanovanj, najemnih stanovanj, zato bodo tudi olajšave iz davka na najemnine upoštevane in se bodo odbijale od davka na premoženje. Hkrati je namen tega tudi ta, da se vsa zajeta sredstva, ki bodo iz tega naslova pobrana, preusmerijo izključno v zmanjšanje obremenitve dela, po domače v zvišanje neto plač. Na ta način računamo, da bomo lahko na trgu ponudili več nepremičnin, tako za najem, kot tudi za prodajo in na drugi strani povišali kupno moč prebivalstva, predvsem mlajših zaposlenih, ki si bodo lahko na ta način ustvarili svoj dom. O detajlih bo sicer več spregovoril minister za finance, tako da predlagam, da podrobno vprašanje preusmerite nanj. Tisto, kar je pomembno, je, da je koalicija pri tej odločitvi enotna, ne nazadnje gre za uresničevanje naših ne samo predvolilnih, ampak tudi koalicijskih obljub in da gre za velikanski korak naprej pri sistemu pravičnejše obdavčitve. S tem se Slovenija približuje trendom, ki že veljajo v evropskih državah in ki v resnici zajamejo več davčnega bremena na strani premoženja in zmanjšujejo davčno breme na strani plač. Ministrica, izvolite. V Levici podpiramo izhodišča glede obdavčitve premoženja. Kot veste, smo tudi resorno ministrstvo pristojno za stanovanja in stanovanjska problematika je ena najbolj perečih problematik našega časa. V prvi vrsti seveda govorimo o mladih družinah, ampak ne smemo pozabiti, da v stiski živijo tudi starejši, zlasti samski in tisti, ki nimajo urejenega ustrezne stanovanjske problematike vse do pozne starosti. In zaradi tega smo na vladi zelo proaktivno že v samem začetku pristopili k reševanju stanovanjske problematike. Na eni strani seveda krepimo gradnjo javnih stanovanj. Pred nami je tudi novi stanovanjski zakon, ne smemo pozabiti, da pa smo tudi že sprejeli, da bo dala vlada v naslednjih 10 letih vsako leto 100 milijonov za izgradnjo javnih najemnih stanovanj. Potem je tu Airbnb in obdavčitev Airbnb-ja, regulacija tega področja, torej tistih stanovanj, ki se oddajajo za kratkoročni najem, in tretji pa je obdavčitev premoženja. In tukaj res podpiramo to proaktivnost, hkrati pa seveda je vsaka davčna reforma za nas tista, ki je pravična, ki targetira tisto premoženje, ki ni obdavčeno in seveda na drugi strani razbremeni najšibkejše v družbi. In verjamemo, da bo to spodbudilo pretok stanovanj, spodbudilo, da bo več stanovanj oddajano v dolgoročni najem in seveda na drugi strani, če bo ta reforma na drugi strani pomenila razbremenitev plač, bo tistim, ki živijo najtežje, lahko omogočila več razpoložljivega dohodka, kar pa je konec koncev tudi zelo pomembno, tako za kvaliteto bivanja, za blaginjo ljudi in ne nazadnje tudi za gospodarsko rast.
Verjamem pa, da ob teh izhodiščih, ki bodo šla tudi naprej v javno razpravo, da bo veliko debate in da na koncu bo vlada kot vedno našla kompromis in lahko sprejela najboljšo rešitev za vse. Hvala in še minister. Ja, najprej hvala lepa. V Sloveniji se že vrsto let pogovarjamo o davkih, o problematiki davkov in enotni smo po celi Sloveniji v enem, da imamo na nek način preobremenjene plače z prispevki in raznimi davki. In ta koalicija ima tudi koalicijsko pogodbo, kjer smo se pred 2 leti, ko smo začeli to pot skupaj, dogovorili, da bomo šli v tako imenovan nepremičninski davek, zdaj govorimo davek na premoženje. V Sloveniji je približno 690 tisoč ljudi, ki imajo eno stanovanje, eno hišo in naj jasno povem, za te ljudi se ne bo spremenilo nič. Mi pa smo rekli, da danes zastavili smer, izhodišča, če želite, da skušamo drugo, tretjo, četrto, peto nepremičnino obdavčiti po nekem prispevku, po nekem davku, ki bi omogočil z zbiranjem vseh teh davkov skupaj, da razbremenimo plače. Jaz sem že bil leta 2014 v parlamentu, ko smo sprejemali davek na nepremičnine in vem, da bo to trnava pot, ampak v koaliciji smo se zadali, da gremo to pot naprej in da pravično na nek način razdelimo denar, ki ga bomo pa pobrali od, bom rekel, nek način premoženja, ki ga imajo nekateri več, kot ga na nek način plačajo davko. Tako da Socialni demokrati ta del absolutno podpiramo. Zavedamo se, da bo zdaj v mesecu januarju in mogoče še malo v februarju javna razprava, kjer se bodo vsi deležniki lahko na nek način seznanili s to zakonodajo, kjer bo potem minister za finance na podlagi te javne razprave pripravil zakonodajo, ki bo ta vlada sprejela. Cilj seveda vsem nam je, da bi ta zakon bil sprejet do konca leta, začel veljati z naslednjim letom. Tako da evo, mi to podpiramo in verjamem, da je ključni cilj tega zakona pravični davki, predvsem pa več neto dohodka zaposlenih v tej naši državi. Mi moramo enostavno poskrbeti za tako imenovani srednji sloj, da bo v tej državi na nek način lažje razvijal in na nek način peljal to našo državo naprej. Tako da evo, vem, da je veliko vprašanj, ampak za vse odgovore bo čas v tej, bom rekel, razpravi, ki bo kar nekaj časa trajala. Preden gremo na novinarska vprašanja, najprej prednost novinarji prisotni tukaj, bi še predsednika vlade prosila, da predstavi sklepe vlade, ki so bili sprejeti glede novega obračunavanja omrežnine. Počakajmo, Vse lahko in krog. Lahko? Pa izvolite. Okay. Rok Šuliga, TV Slovenija. Predsednik, omenili ste, da se za tisto prvo stanovanje, prvo hišo ne spreminja nič in to tukaj noter je zajeta velika večina ljudi. Pa vendar na slovenska posebnost so recimo vikendi, so zidanice in tako naprej. Kar nekaj v bistvu vprašanj slabe volje na zalogo je že bilo tudi na to temo, kako boste to reševali. Vem, da bo potem finančni minister to natančneje predstavil, ampak čisto en tak krovni pogled. Hvala. Namen je, da se nepremičnine, v katerih lastnik tudi biva, izvzamejo. Čisto možno je, da tudi na podeželju, kot jih imenujete vikendi, so taki, ki so bivalni in če v njih nihče ni prijavljen od lastnikov, potem se bo na to obračunal davek. Čisto možno je, da je nekdo tudi v vikendu prijavljen in edini lastnik in je to njegova prva in edina nepremičnina, v tem primeru seveda ne bo. Ne ločuje se samo potem, da vsi stanovanjski objekti morajo dokazovati lastništvo in rezidenco. Spravi, ali je nekdo v njem dejansko prijavljen kot stalno bivališče. Ta dva kriterija sta tista, ki bosta ločevala. Niso vse zidanice, niti približno deklarirane kot stanovanjski objekti. Spravi, kmetijski objekti ne bodo zajeti. Da sem zelo preprost in plastičen pri tem. Kletine. Lara Draškovič, še glede obdavčitve, se pravi nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišč kot dohodek občine pa ostaja za vse nepremičnine. Ja, ta nepremičninski davek oziroma ta premoženjski davek ne posega v obstoječ sistem NUSZ-ja.
Pa kar se tiče obdavčitve, kakšne so prve ocene, koliko neskovno naj bi iz tega pridobili davkov? Zaenkrat je ocena nekje dobrih 600 milijonov, pri stopnji obdavčenja 1,45%. Hvala lepa. Selimo se na Zoom. Tadej Grešovnik, Pop TV. Ja, lepo pozdravljeni, Tadej Grešovnik, Pop TV. To je seveda vprašanje za predsednika vlade in pa predstavnico Levice in pa predstavnika Socialnih demokratov. Slišali smo za olajšavo 25% letne najemnine, če bi seveda nekdo svoje prazne stanovanje oziroma stanovanjski objekt oddal. Pravzaprav že današnji ob predstavitvi tega predloga že neki zelo površni, zelo kratki izračuni pokažejo, da bi lahko najemodajalci v bistvu z rahlimi korekturami se popolnoma izognili nepremičninskemu davku. Tako se na nek način, in tukaj bi morda izzval predvsem koordinatorico Levice, se zdi ta predlog kot povabilo najemodajalcem, da zvišajo najemnine in se na ta način povsem izognejo nepremičninskemu davku. Na drugi strani pa se zdi, da bodo na koncu ta davek zares plačevali zgolj tisti z nekimi zidanicami, manjšimi vikendi, apartmaji na morju. Hvala. Jaz bi sem dala predsednikov besedo, pa lahko jaz. Ne, kar se tiče zidanc, sem že dal pojasnilo in dajmo ločiti med stanovanjskimi objekti, ki imajo svojo vrednost, in med vsemi ostalimi kmetijskimi, ki tako ali tako ne bodo zajeti. To je prvo. Drugi del pa je olajšava, ki izhaja iz tega, da ko je dana nepremičnina v dolgoročni najem in se na njo tudi plača davek za najemnino, bo ta davek smatran kot olajšava pri davku na premoženje. To je edino pravilno, sicer bi plačevali dvakrat. In sicer bi dejansko pospeševali rast najemnin. Verjamemo, da je kar nekaj stanovanj danes praznih in da se bo marsikdo od lastnikov odločil zdaj nekoliko hitreje, da bi ta stanovanja dal v najem, ker sicer se bo moral davek na premoženje plačati v celoti. Ja, v Levici smo vztrajali ves čas, da sprejmemo še v tem mandatu, kot smo se dogovorili, davek na premoženje, ki more vsebovati predvsem in biti usmerjen na obdavčitev praznih stanovanj ali pa tistih, ki niso oddani v dolgoročni najem, ker se s tem spodbuja najemniški trg. In seveda obstajajo vedno možnosti za to, da se davkom izognemo, da se ljudje predvsem fokusirajo na to, kako bi se davkom lahko izognili, kako bi davčna bremena prelili na druge. Absolutno bomo tudi v Levici, konec koncev, kot sem rekla, je tudi resor pristojen za stanovanja pri nas aktivno sodelovali, kot smo tudi vedno do zdaj, da bo ta davčna reforma čim bolj pravična in seveda, da bo spodbujala oddati več stanovanj. Tisti, ki pa bodo hoteli ne plačevati davka, bo pa tako kot zdaj, ko se oddaja na črno, zato da se ne bi plačevalo davka, ki že obstaja. To je treba prijavljati, sankcionirati in pa seveda zato imamo tudi pristojne organe in inšpekcijske službe. In ja, najlažje je iskati seveda, kako se davkom izogniti, ampak mislim, da kot družba se moramo zavedati, da davki na eni strani pomenijo funkcioniranje družbe na drugi strani in govorimo zgolj o tistih, ki imajo dovolj veliko premoženje. In tukaj so izhodišča za javno razpravo in verjamem, da se bo na vse to tudi pomislilo v končnem predlogu. Še ostaje. In bom še enkrat ponovil, zato ker je pomembno, namen je dvojen. Na eni strani pospešiti, da prazna stanovanja pridejo na trg. In na drugi strani, da se ves zajeti davek iz tega naslova, dobrih 600 milijonov, nameni za znižanje obremenitev dela, po domače višje plače. Jaz mislim, da je to tisto, kar je najbolj pomembno, da ves denar, ki bo zajet, bo šel za to, da izboljšamo konkurenčnost gospodarstva in hkrati omogočimo ljudem višje zaslužke. Še ostajamo nadaljavo. Tanja Smrekar, Finance. Tanja Smrekar, Finance. Mene pa zanima glede povečanja stanovanjskega fonda, kar naj bi bil tudi namen, ne vse te nove zakonodaje. A ste mogoče razmišljali tudi v smeri spremembe prostorske zakonodaje,
v kakšno smer, recimo za poenostavitev prostorskih načrtov, gradbenih dovoljenj in pa tudi na podlagi katere analize ste ocenili, koliko je praznih stanovanj, ker ste vi, predsednik vlade, zadnjič govoril, da so, ne vem, celi objekti praznih stanovanj v Sloveniji, ki bi se lahko pač izkoristili. Hvala. Torej, o teh podatkih glede stanovanj vam bo minister za finance, ki ima pripravljene strokovne podlage, sam podal ta odgovor, bo bolj natančen od mojega. Ja, jaz sam poznam nekatere stavbe in kdor gre po Ljubljani, si jih lahko samo ogleda. Mislim, da ni treba biti poseben poznavalec. Kar se pa tiče prostorske zakonodaje, tudi o tem je danes tekla debata na vladi, nekatere stvari bojo šle z roko v roki, ampak pri prostorski zakonodaji ni hitrih rešitev. Medtem ko pri že zgrajenih stanovanjih, ki danes ne služijo svojemu namenu, tam pa lahko najdemo rešitve hitreje. Hvala. Nadaljavo Sara Neuerbauer, NN. Dober dan. Torej, poudarili ste, da želite spodbuditi oddajanje v dolgoročni najem in bi samo ponovila vprašanje kolega, ker niste odgovorili. Torej, če se bo davek na najemnino odšteval od tega premoženjskega nepremičninskega davka, pomeni, da višja, ko bo najemnina, večji bo ta davek, večji bo odbitek, manj bo plačal najemodajalec oziroma lastnik stanovanja. Kako s tem, ne govorimo tukaj o izogibanju davkov, ampak o tem, da po tej vaši formuli bo za lastnika bolje, da bo računal višjo najemnino, prijavil višjo najemnino, ker bo imel višji odbitek. Vas ne skrbi, da boste tako še bolj obremenili najemnike, ki naj bi bili s tem zakonom po vašem na boljše? Govorimo o tem, da bo na trgu bistveno več najemnih stanovanj. Večja kot je ponudba stanovanj, na dolgi rok nižje so cene, ne more biti drugače. Kakšna bo špekulacija posameznega najemodajalca, o tem ne moremo soditi. Ko boste videli konkretne izračune, ki jih bo predstavilo Ministrstvo za finance, boste ugotovili, da se ta dva davka med seboj izničujeta v večini Slovenije, razen v Ljubljani, pa mislim, da na Obali in mogoče v Kranjski Gori. Kaj hočem povedati? Nič ne bo koristilo povečevanje, ker se bo že s sedanjimi najemninami davek v celoti izničil. Tako da ta špekulacija, o kateri govorite, bo prisotna ali pa bo opravičljiva v zelo malo primerih in jaz verjamem, da zaradi tega ne bo nobenih posebnih pretresov na trgu. Kot rečeno, to so izhodišča, zdaj imamo čas, mesec, dni, zato da pridemo do konkretnih zakonskih rešitev, ki bojo te pomisleke ustrezno naslovili. Tako da jaz sem optimist, da bomo tudi take rešitve najdli. Tadej Grešovnik ima ponovno vprašanje, Pop TV. Sklopili namesto prižgali. Ja, upam, da se zdaj pa... A se slišimo? Vse, super. Jaz sprva sem želel pravzaprav ponoviti svoje vprašanje še enkrat, pa je potem to storila kolegica iz NN. Bi pa vseeno, ker že imam besedo, se navezal prav na to, kar pravite, premier. V večini primerov se bo, ko gre za stanovanja, tako ali tako zdaj to izničilo. Torej, davek in pa v bistvu ta promet, ki ga oni naredijo skozi leto z najemninami. In zdaj se jaz v bistvu sprašujem, kak je pravzaprav namen tega davka, če recimo jaz kot premožen posameznik kupim 10 stanovanj, zaračunavam za vseh 10 stanovanj v redu najemnino, na koncu se mi to izniči, tega davka ni in ne plačam nič. Torej, človek, posameznik z 10 stanovanji, na koncu leta, ko se to izniči, ne plača nič. Na drugi strani obremenimo nekoga, ki ima morda zgolj in samo manjši apartma, ne vem, v Izoli, ki bo pa plačal, ne vem, 2000 evrov za ta apartma davka letno. Zdaj, a je to res ta pošten sistem, o katerem govorite? Predvsem, še enkrat bi se obrnil tudi na torej koalicijski partnerici, a ste si na ta način predstavljali to zakonodajo? Lahko bom jaz govoril. Tako kot smo mi Slovenci zmožni v 2 minutah
najti vse rešitve, jaz mislim, da ni nobenega v Evropi ali pa na svetu. Takih stvari bo v fazi sprejemanja zakonodaje in takih vprašanj ogromno. Zato sem rekel jaz na začetku, kar se mene tiče. Danes smo v vladi sprejeli smer in izhodišča. Če bomo ugotovili, da ne zadanemo gola s tem, ja bomo pač spremenili, tako da bomo dobili predvsem prazna stanovanja, mogoče za manjšo najemnino, in da poberemo tisti, ki ima namesto na banki denar, stanovanje, ne vem, v Ljubljani, da bo plačal neki davka. To je vsa preprosta zgodba. Če bomo vse ugotovili, da mogoče nekatera stvar ne funkcionira, da nismo mogoče našli pravo rešitev, bomo spremenili. Danes ne govorimo o členih zakona, ker jih jaz tudi videl, nisem pa nobeden od nas. Ni namen. Tako. Ok, potem pa smo izčrpali, ne, Sara Neuerbauer, nismo izčrpali, 1-1. Ja, še vprašanje za gospoda Hana, kdaj bo začel veljati zakon o Airbnb-u, kdaj računate, da bodo ta stanovanja prišla na trg dolgoročnega najema, če bodo, kako kaže s tem? Vem jaz, kako je težko sprejemati neko zakonodajo, ki jo prej ni bilo in bom rekel, trčiš v veliko interesov, kar je vse legitimno in normalno. Mi smo naredili javno razpravo, imamo še mogoče različne poglede pri sobodajalcih, ki jih bomo v naslednjih dneh rešili in mi bomo v januarju zakon dali v vladno proceduro in zakon bo šel skozi redni postopek, nič skrajšani, nič nujni postopek v parlamentarno proceduro. Bilo je več kot 450 pripomb na zakon, imeli smo ogromno okroglih miz, razprav in tako naprej. Nekje ne bomo prišli do istega imenovalca z vsem, ampak namen, ki smo ga, bom rekel, na nek način imeli v vladi in na našem ministrstvu, bomo spravili skozi to proceduro. Občine bo imele na koncu glavno besedo, ali bojo lahko nekatere občine 365 dni na leto oddajale, nekatere bojo to omejile na, tako kot smo rekli, na teh 90 dni, zdaj smo povečali, oziroma 60 dni, tako da zadeva je zdaj pripravljena, da v januarju gre na vlado. Ok, zdaj smo to temo izčrpali. Omrežnine še, predsednik vlade? Vlada je danes obravnavala tudi zelo pomembno vprašanje omrežnin oziroma stroškov za oskrbo z električno energijo. V preteklih tednih smo prejeli ogromno pritožb, ogromno tudi pozivov, tako strani fizičnih oseb, kot tudi gospodarstva, da ne na to področje posežemo. V tem času so bile narejene analize in tudi posvetovalni sestanki. Žal smo morali ugotoviti, da akt o omrežnini in metodologija, na kateri temelji, a smo brez... Ja, vi kar govorite. Ok. Nažalost smo morali ugotoviti, da sta tako akt o omrežnini, kot tudi metodologija, na kateri temelji, enostavno ne izpolnjuje osnovnih zakonskih pričakovanj. Na eni strani ne spodbuja uporabe čistih tehnologij, ampak ravno obratno, kaznuje uporabnike čistih tehnologij, in na drugi strani ne upošteva principa sorazmernosti, obremenitve gospodarstva in je, namesto da bi šel po prehodnem obdobju za obremenitvijo, to naredil naenkrat in dobesedno preko sorazmerno. Zaradi tega smo na vladi se odločili, da pozovemo Agencijo za energijo, da vzpostavi pogoje, po katerih se s 1. februarjem vrne stari sistem obračunavanja omrežnine. Spravi, da se dobesedno iz sedanjega stanja, za katerega ocenjujem, da je popolnoma neprimerno, vrnemo v stanje, ki je veljalo od 1. januarja letošnjega leta pa do konca septembra letošnjega leta, da se vrne stari omrežninski sistem. Istočasno pozivamo tudi svet agencije, da zaradi ugotovljenih pomanjkljivosti odstopi svoje funkcije in sprejme odgovornost za nastalo situacijo. Hkrati pričakujemo, da bo potem, ko bo enkrat vpeljan stari sistem nazaj, da agencija kot taka pripravi nov akt, novo metodologijo, s katero bo bolj ustrezno zajela vse tiste zakonske določbe, ki jih sedanja metodologija ne zajame. Evo, zdaj pa vprašanje pri nas na to temo. Rok? Esta? Ne?
tudi prek spleta ni nobenega vprašanja na to temo. Tako da se vsem trem. Potem bom Aha. Ne, potem bom jaz vseeno tle si še dovolil. Okay, tisto, kar želim poudariti, je, da tako kot smo napovedali, že pred mesecem dni, se ne more zgoditi, da bi katerakoli agencija lahko samovoljno in na podlagi slabe metodologije poviševala stroške gospodarstva na eni strani in pa tudi stroške, ki jih imajo ljudje pri oskrbi z električno energijo. Zato je vlada danes ukrepala, zato je danes vlada poziva vse, da sprejmejo odgovornost in da ustrezno ali popravijo svoje ukrepe ali pa da odstopijo. Predsednik Rok Šuligoj, TV Slovenija, jaz imam še eno vprašanje na to temo in sicer dejali ste, da pričakujete, da bo svet sprejel torej odgovornost za to nastalo situacijo, ali to potem takem pomeni, da tudi pričakujete recimo zamenjavo ne samo na svetu, pač pa tudi v vodstvu agencije? Svet agencije je tisti, ki imenuje vodstvo, medtem ko tisto, kar lahko mi kot politiki pričakujemo, da tisti, ki smo jih mi nastavili smo svet agencije, sprejmejo odgovornost za nastalo situacijo. Ljudje so besni, gospodarstvo je obupano in jaz mislim, da danes si zatiskati oči, da je metodologija kakorkoli ustrezna, tega več ni. Ljudje, ki so za to odgovorni, morajo nositi tudi posledice. Da. Še na druge teme ste rekli, Lara? Jaz bi se še dotaknila vendarle aktualnega dogajanja v policiji in notranjega ministra. Te teme danes nismo imeli na vladi. Dokdaj vi pričakujete poročilo notranjega ministra? To ste rekli, da pričakujete, preden boste kakorkoli se odločali. Zagotovo ga bom dobil v naslednjih dneh, tako da... Pred novim letom? Verjamte mi, da danes, glede na temo, ki smo jo prej predstavili, ni bilo časa, da bi se s tem ukvarjali. Prav. Ste pa imeli, če se ne motim, na vladi tudi zakon o zdravstveni dejavnosti, ki pa ga še niste zaključili. Kdaj bo vlada zaključila obravnavo tega zakona in predlog novele poslala v državni zbor? Kot veste, ta vlada prisega na socialni dialog, zato smo se odločili, da danes se seznanimo z osnutkom zakona in ga pošljemo na ekonomsko-socialni svet. Tak je bil tudi dogovor s socialnimi partnerji. Socialni partnerji bodo to obravnavali na prvi seji v januarju. Verjamem, da bo ta obravnava sicer intenzivna, hkrati tudi uspešna. Ko bo ekonomsko-socialni svet obravnaval na svoji seji ta zakon, bodo izpolnjeni pogoji, da ga potem vlada tudi pošlje v državni zbor. Seveda bi to lahko naredili brez socialnega dialoga, ampak mislim, da je tudi pravilno, da smo se tako odločili. Osnutek je sicer tudi bil na strateškem svetu. Ste od takrat že vnesli kakšne spremembe ali ostaja enak od takrat, ko ste ga nazadnje predstavljali? So kakršne koli spremembe? Bistvenih sprememb ni, verjamem pa, da se bo tudi v socialnem dialogu še kakšna izboljšava zakona našla, tako da zakon je živ, dokler ga parlament ne potrdi. Ostaja pa določba, da zdravniki delno zaposleni pri zasebnikih to lahko počnejo, če bodo vsaj 40% zaposleni v javnem zavodu. Ta del je še v razpravi, mislim, da se ta del spreminja, tako da ta del bo tudi največje vprašanje znotraj ekonomsko-socialnega sveta in bomo dokončno odločitev sprejeli po obravnavi na ekonomsko-socialnem svetu. Ene teme bi se še dotaknila, za katero ste tudi napovedovali zakonodajo do konca leta, in sicer je to medijska zakonodaja. Kako daleč je oziroma zakaj še ni pripravljena za pošiljanje v DZ in kje se zatika? Ministrica. Medijski zakon smo lani malo pred dobrim letom poslali v javno razpravo. To je eden bolj kompleksnih zakonov, ne samo na Ministrstvu za kulturo, ampak na splošno, kajti dotika se pravzaprav, lahko rečemo, tako vsakega izmed nas, kot vsakega resorja in panoge. In zaradi tega je bilo zelo, zelo veliko medresorskega usklajevanja, obsežna javna razprava in na koncu tudi koalicijska. Rečem lahko, da je zakon praktično usklajen, na nekih malenkostih bomo imeli še
razpravo in uskladili in potrdili, verjamem, da v najkrajšem času. Je pa zakon hkrati tudi usklajen z dvema pomembnima aktoma Evropske unije, torej aktu o svobodi medijev, ki je bil letos spomladi sprejet, EMFI, in pa aktu o digitalnih storitvah in naslavlja tudi umetno inteligenco, sovražni govor in tako dalje. In s sprejemom te zakonodaje bo pravzaprav naša vlada dala naprej enega najsodobnejših medijskih zakonov v Evropi in pričakujem, da bo to zelo v kratkem. Ampak danes pa ste začeli obravnavo tega zakona in prekinili, ker? Danes smo imeli prvo obravnavo zakona. Zakon je, kot rečeno, izjemno obsežen in zaradi neuskladitve nekaterih minimalnih stvari smo jo prekinili in jo bomo nadaljevali še v naslednjih dneh. To je to? Ni več vprašanj. Super. Hvala lepa. Lepe praznike. Lepe praznike. Lepe praznike vsem. Vesel Božič. Tudi vam. In srečno. Srečno. Zdaj pa bo prišel minister za finance. Da bo bolj podrobno predstavil predlog izhodišč, potem pa še Bojan Kumer, ki nekam odhaja, da ne bo šel predaleč. Kar naprej, minister, dobrodošli. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Vlada je danes potrdila napovedani predlog izhodišč za obdavčitev premoženja na eni strani in na drugi strani razbremenitev dela. Zdaj se pot predloga teh izhodišč, ko smo ves čas tudi napovedovali, nadaljuje z javno razpravo. To pomeni, da bodo vsi predlogi predmet debate, za katero si želimo, da bo obsežna in seveda konstruktivna, predvsem pa priložnost, da bodo končni ukrepi celoviti. Kot je bilo že povedano, predlagana izhodišča sledijo dvema ključnima ciljema: podpori stanovanjski politiki in razbremenitvi dela. Stanovanjsko politiko naslavljamo s predlogom davka na stanovanjske nepremičnine, s katerim ciljamo na reševanje vrste izzivov na stanovanjskem trgu, kot so sivi najemni trg, pomanjkanje pregleda nad najemnimi razmerji, pomanjkanje stanovanj za reševanje stanovanjskega problema in na drugi strani kopičenje stanovanj kot investicije, prazna stanovanja, stanovanja, ki se uporabljajo za kratkotrajno najemanje na mesto daljših najemnih razmerij. Če sem konkreten, kaj smo zapisali v predlog izhodišč? Davčno bi se obremenile stanovanjske nepremičnine na območju Slovenije, to so stanovanja, hiše in stavbna zemljišča. In zdaj tisto, s čimer se želi sicer pričakovano in zelo prozorno manipulirati v javnosti, češ, da boste krivi, ker ste bili pridni v življenju. Poudarjam, prva nepremičnina, v kateri njen lastnik tudi dejansko živi, ne glede na kvadraturo, bi bila po tem predlogu povsem oproščena tega davka. Prav tako pomembno, druge nepremičnine, ki bi po teh predlogih bile obdavčene, pa bi bile deležne občutne davčne ugodnosti, če se oddajajo v najem na podlagi najemnih pogodb. V izhodiščih je predlagana obdavčitev z davčno stopnjo 1,45% od davčne osnove, ki je posplošena vrednost nepremičnine in sicer GURS-ovih ocen vrednosti. Davčna ugodnost za oddajanje v najem bi zniževala tako ugotovljeno davčno obveznost za 25% zneska napovedanih najemnin. Taka višina davčne ugodnosti za oddajanje v najem bistveno spodbuja pravilno prijavljanje in plačevanje dohodnine od oddaje premoženja v najem, saj znesek te davčne ugodnosti celo presega znesek plačane dohodnine od oddajanja v najem. Z davkom na stanovanjske nepremičnine bi bile obdavčene tako fizične kot tudi pravne osebe, ki imajo v lasti stanovanjske nepremičnine. Zniževanje davčne obveznosti v tem primeru ne bi bila deležna stanovanja, ki se uporabljajo za kratkoročni turistični najem. Na tem mestu povezujemo novo obdavčitev z ureditvijo, ki jo bo prinesel
Zakon o gostinstvu, ki je sicer v pristojnosti Ministrstva za gospodarstvo in sledi EU pravilom. Vključitev stavbnih zemljišč v obdavčitev je bistvena, saj se tako v sistem vgrajuje tudi mehanizem prostorske politike. Želimo namreč zagotoviti izboljšanje ponudbe tudi na področju stavbnih zemljišč, saj se mladi soočajo tudi s tem, da primernih stavbnih zemljišč za gradnjo ni na voljo, ker obstoječa niso izkoriščena. Občine pa novih stavbnih zemljišč zaradi zasedenosti kvot niti ne morejo zarisovati. Davek na stanovanjske nepremičnine ne posega v nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišč, ki je prihodek občin za izvajanje investicij na njihovem področju. Zaradi podvajanja se predlaga ukinitev trenutnega davka od premoženja. Na ta način želimo zbrati sredstva, ki jih bomo v celoti namenili za razbremenitev dela, tako kot smo ves čas tudi napovedovali. Zlasti pomembna se nam zdi razbremenitev srednjega razreda, kjer je največji primanjkljaj delovne sile. V predlogu izhodišč pa upoštevamo tudi to, da se na področju tako pokojninske kot tudi zdravstvene reforme pripravljajo pomembne spremembe, zato želimo vse te ukrepe povezati v celoto. S tem želimo vsem vpletenim socialnim partnerjem in ljudem celovito pokazati učinke vseh sprememb. Med možnimi ukrepi v smeri razbremenitve dela se predlaga prvič uvedba posebne osebne olajšave za dohodke iz delovnega razmerja, tako imenovana in-work olajšava, samo kot primer. Recimo v primeru obliki znižanja davčne osnove v višini 2000 evrov letno in je po veljavni ureditvi recimo primerljiva za olajšavo namenjena mladim do dopolnjenega 29. leta, ki jo je vlada uvedla leta 2022 in ostaja nespremenjena. In drugič, sprememba dohodninske lestvice in stopenj za razbremenitev srednjega razreda. In tukaj posebej še enkrat poudarjam, gre za izhodišča, to sta dve smeri, ki jih nakazujemo. Verjamem, da bomo tekom javne razprave prišli do ukrepov, ki bodo pri razbremenitvi dela najbolj ustrezni. S tem želimo narediti bistven preskok pri spremembi strukture davkov in prispevkov za socialno varnost ter hkrati pozitivno vplivati na konkurenčno sliko Slovenije. Glede na dejstvo, da v Sloveniji ekonomska struktura davkov in prispevkov za socialno varnost ni najbolj ugodna, zaradi nadpovprečne obremenitve dela in na drugi strani podpovprečne obremenitve premoženja, je torej pomembno, da z tem uravnoteženim pristopom na različnih področjih vplivamo tudi na slednje. To je eden od pokazateljev zagotavljanja konkurenčnega poslovnega okolja in mednarodno primerljivega trga dela. Pomembno je, da s kombinacijo različnih ukrepov poskrbimo preko izboljšanja neto plač za pridobivanje in konkurenčnost pri zaposlovanju, na kar nas ves čas opozarjajo predstavniki gospodarstva. In naš predlog prinaša znatne učinke tudi na ravni posameznikov. Ob upoštevanju zgor predloga in-work olajšave bi posameznik pri minimalni plači na letni ravni prejel za 300 evrov višjo neto plačo, pri povprečni pa 520 evrov. Vsi ukrepi so v tem izhodišču v tem trenutku zasnovani v obliki izhodišč, ki temeljijo na analizah Ministrstva za finance in podatkih o učinku. Ta izhodišča bomo torej zdaj dali v javno razpravo in v tem času opravili tudi poglobljena usklajevanja, tako znotraj koalicije, socialnimi partnerji, kot tudi z resorji, ki so zadolženi za posamezne reforme. Verjamemo, da bomo s temi predlaganimi ukrepi neposredno ali posredno naslovili dva glavna cilja, ki smo si jo zastavili. Prvi je pomoč stanovanjskemu trgu za izboljšanje pogojev za mlade pri reševanju stanovanjskega problema, drugi cilj pa je razbremenitev dela z namenom izboljšanja konkurenčnosti gospodarstva in spodbujanju trga dela. Naj dodam še to, da je ta predlog nadaljnji korak k celoviti davčni reformi, ki smo se je, kot veste, lotili v več korakih. Prvi davčni paket je bil potrjen, v njem smo naslovili predvsem konkurenčnost v tekmi za ključne kadre iz tujine. Danes predstavljene predloge pa si še z nekaterimi drugimi ukrepi želimo vključiti v drugi davčni paket. Hvala lepa. Lara, vprašanje na to temo?
Ne. Potem pa tudi prek spleta ni nobenega vprašanja, minister, tako da vam tudi želimo srečno in zdravo. Hvala lepa. Pred prazniki in v naslednjem letu. In zdaj še zadnji, Bojan Kumer, na temo omrežnin. Kot smo že povedali, je vlada pozvala k določenim spremembam. Izvolite. Ja, hvala lepa za besedo. Tako kot je že predsednik vlade predstavil, je danes vlada ponovno obravnavala tudi tako imenovano tematiko omrežnin. In sicer smo na vladi sprejeli 3 sklepe, na kratko jih je že povzel predsednik vlade. Jaz bi samo še to dodal tem 3 sklepom, da vsi 3 sklepi nekako sledijo to, kar je vlada že komunicirala en mesec nazaj, oziroma malo več, kjer smo najprej želeli oblažiti dvig stroška omrežnine s tem, da je vlada lahko posegla na tiste postavke končnega računa, kar je lahko, da je dodatno regulirala cene za 100% odjem in znižala ceno. Seveda smo s tem oblažili ceno električne energije oziroma strošek električne energije za povprečnega odjemalca. Nekaterim se ta strošek pri omrežnini več pozna, pa pri energiji manj in obratno. Mi smo zasledovali tle standardi, tipičen povprečni gospodinjski odjem. Kasneje smo na vladi prejšnji teden sprejeli potem tudi sklepe, kjer je en sklep v smeri šel, da sistemskemu operaterju prenosnega omrežja in tudi operaterju distribucijskega omrežja, to je ELES, naložimo detaljno analizo trenutnega omrežninskega sistema s poudarkom analize časovnih oblokov, ustreznosti tega sistema, hkrati z drugim sklepom pa, da se tudi preveri, ali je potrebno in kako pristojnemu ministrstvu, se pravi Ministrstvo za okolje, podnebje in energijo, ali še vedno ustreza zaračunavanje prispevkov, v tem primeru prispevkov obnovljivih virov energije, zaradi tega, ker se je sistem dogovorjene moči znotraj sistema omrežnine spremenil. Ta prenova oziroma ta pregled na našem ministrstvu poteka in glede na to, da imamo zelo veliko pritožb, kritik, tudi glasnih, kako ne rečem, res zahtev, da se ta sistem marsikatero odjemno skupino ali pa uporabniško skupino, marsikaterega odjemalca pozabo, govorim o vseh tistih več kot 50, 60, 70 tisoč odjemalcev, ki že leta pomagajo udejanjati tako imenovani zeleni oziroma čisti prehod, da so vsi tisti odjemalci tako iz meseca v mesec dobili res ekscesno ali pa res mnogo povišane stroške. Hkrati pa se ta nov sistem obračuna omrežnine tudi ni postopno oziroma bolj sorazmerno spremenil oziroma obremenil tipične uporabniške skupine poslovnega odjema. Današnja informacija in pa diskusija na seji vlade je šla torej v 2 smeri. V eno, da je minister pristojen za gospodarstvo predstavil do sedaj izbrane podatke se strani gospodarstva. Te podatke je Gospodarska zbornica posredovala tudi na naše ministrstvo. Mi smo dodatno zahtevali tudi preko praznikov še detaljno in podrobno analizo se strani sistemskega operaterja, da bomo dobili dovolj velik vzorec vseh uporabniških skupin, kaj se dejansko dogaja za novo omrežnino pri vseh tipičnih odjemalcev znotraj uporabniške skupine, tako poslovnega odjema kot tudi gospodinjskega odjema, ampak že po trenutnih podatkih, ki jih je minister Han danes predstavil na vladi, vidimo, da gre za nesorazmerne, tudi predsednik vlade je to uporabil, ukrepe in seveda smo tudi z tega stališča morali naložiti in pozivamo agencijo, da spremeni akt. Dali smo rok 8.1.2025, da povrne s 1.2. nazaj omrežninski sistem, ki bi vse te anomalije povrnil v star sistem ali pa da tako dobro izboljša ta sistem, da teh anomalij več ni. Hkrati pa seveda želimo, da sočasno se pripravlja modifikacija tega sistema, kjer se teh anomalij več ne bi bilo. To so današnji 3 sklepi, ki so sledili diskusiji na seji vlade. Hvala lepa, minister. Kakšno vprašanje? Lara? Ne? Rok? Tudi prek spleta ni.
Hvala za ta dodatna pojasnila. To je bila zadnja novinarska konferenca v tem letu, če ne bo kakšnih naravnih nesreč. S tem želim mirne praznike in vse dobro v prihodnjem letu. Nasvidenje.